Dobar dan, to je NN Studio. V teh dneh mineva leto dni od terorističnega napada Hamasa na Izrael. Sledilo je leto dni grozot in nepojmljivih prizorov v Gazi, ki je postala pekel na zemlji, ruševina. Pa je zdaj Izrael udaril še v Libanon, brutalno se spopada s Hezbolahom, Hutijevci v Jemnu, napada položaje v Siriji. Po še enem raketnem napadu Irana na Izrael, ki je bil vendarle drugačen kot aprilski, pa je glavno vprašanje, kaj sledi zdaj. Mednarodna skupnost, kot kaže, lahko le izraža zaskrbljenost, obsoja napade, poziva k prekinitvi ognja, sprejema resolucije, razpravlja. In v središču vsega tega je bila zadnji mesec Slovenija, predsedujoča Varnostnemu svetu Združenih narodov. Kaj je dosegla? So se kje stvari premaknile? Ali pa si bodo delo celotne slovenske delegacije najbolj zapomnili po premierjevem udrihanju po govorniškem pultu? Po vrnitvi iz New Yorka je z nami ministrica za zunanje in evropske zadeve, tudi podpredsednica vlade Tanja Fajon. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospa ministrica, Slovenija je torej predala predsedovanje Varnostnemu svetu in to v kakšni situaciji, ne? Kje je torej pustila največji pečat, kaj bi vi kot zunanja ministrica, vodili ste večino razprav, označili kot največji dosežek? Zdaj, zagotovo Slovenija uživa en izjemen ugled v organizaciji sami. Jaz moram povedati, da smo bili kot Slovenija deležni vrste pohval. Mogoče mi je ostala v spominu tista, ko seveda je ogromno frustracij, ogromno razdeljenosti, mogoče tudi občutka nemoči, ko velike sile sedijo za mizo in se ne morejo dogovoriti za končanje vojen. Ampak ostale so mi v spominu besede predsednika oziroma generalnega sekretarja Guterresa, ko nama je na sestanku s predsednikom vlade dobesedno povedal: Slovenija, vi rešujete ugled Zahoda v svetu. Ker kot z našo držo, zunanja politika je dejal, dejansko naslavljamo vse te vojne krize na podlagi mednarodnega prava, na podlagi spoštovanja listine Združenih narodov in skušamo kot majhna država premoščati te razlike v izjemno, izjemno kompleksni situaciji. Za Dnevnik ste ta teden rekli, naše poslanstvo je, da politične rešitve zamenjajo orožje. Ampak to se ni zgodilo, ne? Vidimo situacijo, sem jo prej opisal. So bile torej rešitve, ki jih je ponudila Slovenija, preslišane? Ne ponujajo teh rešitev zgolj Slovenija. Če bi poslušali razprave, gre 5 stalnih članic, 10 nestalnih, vsi sporočamo bolj ali manj isto. Ne? Treba je odložiti orožje, treba je imeti dialog, se pogovarjati. Mi imamo, če pogledamo svet danes, 55 oboroženih spopadov. Govorili smo o 3 večjih krizah, to je ruska agresija v Ukrajini, ta je pravzaprav prva načela varnostni svet. S tem, da Rusija, ki sedi za mizo stalnih članic, je država, ki krši mednarodno pravo in listino o človekovih oziroma o Združenih narodih. Od tu dalje so te razlike vedno globje. In seveda si mi želimo kot država in tudi ostale države, tu imamo ogromno zaveznikov, ki kličejo isto po razumu, po dialogu, po spoštovanju mednarodnega prava, ampak danes na Bližnjem vzhodu z vojno v Gazi smo mi od vsega začetka opozarjali, Gaza se bo prelevila v krizo vojno na Bližnjem vzhodu in to se danes dogaja. Tam imamo opravka s terorističnimi celicami, vidimo Netanjahojevo skrajno desno radikalno vlado, ki ne spoštuje mednarodnega prava, nobenih zavez, nobenih resolucij varnostnega sveta in smo v situaciji, ko imamo režime, ki se pač požvižgajo na to. In v tej situaciji diplomacija izjemno težko deluje, ampak še enkrat, alternative kot iskanju politične rešitve in dialoga ni. Razen orožja. Ampak kaj bi rekli, je potem Slovenija karkoli v zvezi s tem dosegla, da bi morda za mizo sedli tisti, ki se doslej niso pogovarjali? Kaj je torej v bistvu največji dosežek? Bom še enkrat ponovil vprašanje slovenskega predsedovanja Varnostnemu svetu. Slovenija je zlasti v krizi na Bližnjem vzhodu izjemno cenjena. Priznali smo Palestino in danes gre glavni poziv mednarodni skupnosti naj priznanju Palestine sledijo druge države. Jaz sem predsedovala vsaj 2-3 skupinama, ko smo govorili samo z arabskim svetom in evropejci, zahodom, o tem, kako reševati vojno na Bližnjem vzhodu. Glavni poziv je sledite Sloveniji, sledite priznanju Palestine, večji humanitarni pomoči, zaščiti civilistov, odpiranju meja za humanitarno pomoč in pa iskanju rešitve 2 držav. Tu je Slovenija danes res
med tistimi glavnimi silami, ki vodijo to razpravo in zato nas tudi mnogo držav ceni. In jaz bom samo rekla, lahko si priznamo, da smo in trdno sem prepričana na pravi strani zgodovine. Bo Slovenija odprla predstavništvo v Ramali, glede na to, da je priznala Palestino? Slovenija ima odprto predstavništvo torej, v Ramali. Torej veleposlaništvo, ne? Ni nobene zahteve ta trenutek, niti ne pričakovan strani. Mi danes pomagamo in jaz sem praktično ves čas v stiku tudi s palestinskim premijejem in zunanjim ministrom Mustafo, pomagamo pri reformi oblasti. Oblast je izjemno v velikih težavah, ne dobiva finančnih sredstev strani Izraela. Izraelske naselbine se širijo, nasilje naseljencev na Zahodnem bregu se širi, obstaja velika nevarnost, da oblast v Ramali kolapsira. In zdaj velik del prizadevanj gre v smeri, da pomagamo tehnično, finančno pri reformah, da se bo ta oblast, ki je danes tudi nova, v Ramali vzpostavila toliko, da bo lahko sama nadzirala tudi Gazo in ozemlja. Tu je veliko naporov v pogovorih, kaj tudi dan potem, ko pride do premirja. Ampak ključno danes je premirje. In še vedno se nadaljuje ta pritisk mednarodne skupnosti. Nujno je premirje in zaščita civilistov. Jaz moram tu reči, da seveda veliko oči uprtih v ZDA. V odsotnost ameriške trde politike, tudi do Izraela, kjer Amerika ima nek možnost vpliva. Tudi ta razdeljenost v Evropski uniji v veliki meri ne pomaga, ampak še enkrat smo 4-5 držav, ki peljemo ta voz naprej in naš glas je zelo slišan. In k temu se bova še vrnila, zdaj pa nazaj v New York, namreč tam ni bil preslišan govor predsednika vlade Roberta Goloba pred Generalno skupščino Združenih narodov. Poglejmo najodmevnejši del, torej zaključek. Mr. Netanyahu, stop this war now! V opoziciji so govor označili za sramoto. Šef SDS Janez Janša se je zaradi tega celo na X-u opravičeval zaveznikom. Primerjali so ga z odmevnim nastopom Nikite Hruščova, no Golobova desna roka za zunanjo politiko Vojko Volk pa je nasmejano ploskal in ga primerjal z Ronaldom Reaganom. Zdaj tam na koncu tega posnetka v dvorani zraven državnega sekretarja Volka vidimo tudi vas. On je, kot rečeno, navdušeno, nasmejano ploskal. Vi pa ste bili skoraj brezizrazni. Zakaj je šel po vaše premije s tem predaleč, če Sloveniji s tem škodoval? Ne, mislim, da sploh ni škodoval, če bi sedeli v dvorani. Jaz sem zelo pozorno predvsem spremljala sam nastop in vsebino sporočil. Nisem vedela tudi, kak zaključek bo. Tako da je ta zaključek v dvorani pustil velik pečat. Tudi sam posnetek je bil zelo odmeven med mediji, med dopisniki, ki so spremljali tam na licu mesta razpravo. Vendarle je svet močno razdeljen, ampak danes je Izrael vedno bolj izoliran in osamljen v tej svoji vojni, ki jo vodi. Kljub temu, da je Slovenija zelo jasno obsodila grozljiv napad teroristične organizacije Hamas, 7. oktobra je pa danes ta odgovor nazaj izjemno neproporcionalen in predvsem so številne civilne žrtve tu tista tarča brutalnega napadanja izraelskih sil. Potem niste prejeli kakšnega nasprotovanja ali kakšne note strani Izraela zaradi tega govora ali kaj takega? Ne, nismo prejeli nobenega nasprotovanja strani Izraela, tudi ne nobenega zaostrovanja po diplomatskih kanalih. Jaz celo sem takrat, ko se je zgodil tisti napad, zdaj, ko seveda vsi ves čas opozarjamo in pozivamo na eni strani Izrael, na drugi strani Iran, da vse pravzaprav v regiji naj se vzdržijo nadaljnjih napadov in eskalacij, se dnevno tudi, kadar je potreba, pogovarjam, pokličem kolege, ministre ali tudi po drugih diplomatskih kanalih, vse z željo, da bi zaustavili nasilje in dali čas in priložnost pogajanjem. Ker iskreno, kar Slovenija verjame in zato si prizadevamo, je, da iskanje politične rešitve zamenja orožje. Ja, to sem vas v bistvu vprašal, ker vidimo, kako občutljiv je v bistvu Izrael na vsako najmanjšo podrobnost, ne, generalnega sekretarja Združenih narodov, gospoda Guterresa, so, ker je pozval k miru in ker ni takoj nedvoumno obsodil iranskega napada, pa kasneje je storil tudi to, razglasili za nezaželeno osebo in mu prepovedali celo vstop v Izrael.
Vi ste napad Irana obsodili ali ste izrazili tudi podporo gospodu Guterešu po tej izraelski potezi? Da, jaz sem tudi to podporo objavila, tudi sporočila mojim kolegom. Tudi gospod Borrell, vodja evropske diplomacije, je bil že enkrat razglašen za persona non grata oziroma ni imel dostopa v Izrael. Po mojem prepričanju je to absolutno neprimerna reakcija Izraela. Morate vedeti, da Izrael vsaj v tem mednarodnem krogu, tudi v organizaciji Združenih narodov, nima toliko zaveznikov, kot se mogoče zdi. Tudi nastop Netanjahuja, ko je prišel v dvorano, so številne delegacije zapuščale dvorano iz protesta. Medtem, ko je bilo na balkonu, na tribuni veliko očitno pripeljanih gostov, ki so potem tam nastopali z aplavzi. Organizacija Amnesty International je opozorila Slovenijo in Črno goro, da ne smeta omogočiti vplutja ladje MV Katrin, na kateri ne bi bilo razstrelivo za Izrael. Tovor bi lahko prispeval k izvajanju vojnih zločinov, opozarjajo nevladniki. Zdaj pristanek so te isti ladje že avgusta onemogočili v Namibiji. Tudi na vaše ministrstvo je prišel javni poziv, da mora Slovenija prihod ladje preprečiti. Ga bo? Samo, če mi dovolite, bom takoj komentirala ladjo, ampak želim dati še eno pomembno sporočilo, da ne bo pozabljeno. Slovenija s priznanjem Palestine iskreno verjame, da je to edino jamstvo tudi za varnost Izraelcev. Jaz sodelujem in se pogovarjam z veliko nevladnim organizacijami, sektori, tudi s tistim mogoče delom družbe, ki je danes v Izraelu izjemno nezadovoljen. Mi želimo, da Izraelci in Palestinci živijo varno, z ramo v rami, v regiji in delamo vse v tej smeri. Mi govorimo o sistemu, ki ga vodi Netanjahu, ki vodi to, kar dela z vojno in čemur smo priča danes s pobivanjem civilistov, ampak del javnosti v Izraelu temu nasprotuje in s tem delom javnosti želimo delati, ker bo izjemno težko z novo generacijo, ki bo bistveno bolj radikalizirana, vzpostaviti v regiji mir. Torej, priznanje Palestine je po prepričanju mnogih edino jamstvo tudi za varnost Izraelcev. Danes palestinsko državo v Združenih narodih priznava že izjemno veliko število držav, niti ne toliko manjše kot državo Izrael. Zdaj pa, če se vrnem k ladji. Yeah. Ladja Katrin trenutno še stoji, ker menja zastavo, kot razumem. Da, portugalski se je odpovedala. Po vseh informacijah, ki jih imamo, pristojne službe v Sloveniji, so kupci iz vzhodne Evrope, kamor naj bi bilo namenjeno strelivo, torej ne za Izrael, operiram z omejenimi informacijami in pri nas o tem odloča pomorska uprava. Torej, pregleduje dovoljenja, ocenjuje, ali ladja lahko pristane, naše ministrstvo pravzaprav tu nima svoje pristojnosti. In se tudi ne bo vključevalo, če za zdaj mi samo dobivamo tiste omejene informacije, tisto, kar je na voljo, ampak pri tem pravzaprav ne odločamo, kam ta ladja pluje. In če bo uprava za pomorstvo odločila, da lahko pluje, jaz pričakujem, da ko nas bodo obvestili, bo verjetno tudi tisti, ki bo prvi imel tu pristojnost, ali resorno ministrstvo ali predsednik vlade, in se bomo potem odločili skupaj. Zdaj, jasno je, da se Izrael ne bi tako srdito spopadal s skoraj vsemi bližnjimi državami, če ne bi imel podpore ZDA. Ne? Ampak po drugi strani je predsednik Joe Biden javno izražal upanje, da izraelske sile tisto noč ne bi vdrle po kopnem še v Libanon. Torej, tu je bil neki pritisk, celo javen, pa ni bil uspešen. Ste tam v New Yorku vi dobili občutek, da je zdaj v bistvu vse zastalo zaradi prihajajočih predsedniških volitev, Biden ne bo več predsednik. Kdo od kandidatov bi po vaše uspešne reševal to nevzdržno situacijo? Zdaj, z sogovorniki ta dva tedna v Ameriki predvsem slišiš, da so ameriške volitve in kampanja veliko ovira, da se zadeve na Bližnjem vzhodu ne premikajo v pravo smer. Ravno Američani so tu v veliki zadregi, imajo ogromno judovsko skupnost in dokler je ta kampanja volitve, ni pričakovati nekega preboja in to pravzaprav že dlje časa opazujemo. Marsikoga to skrbi, v dvorani je bilo tudi slišati ostre kritike na račun odsotnosti ali vetov. Tudi ZDA, ko smo odločali o premirju in podobnih resolucijah.
Tako da zdaj težko je napovedovati in si ne želim napovedovati, ker tudi sami Američani težko napovedujejo, izid je zelo tesen trenutno v kampanji. Nekateri pravijo, da mogoče bo okno priložnosti v tistem trenutku, ko bodo volitve mimo in do imenovanja nove vlade, ko bo še takrat Biden v enem obdobju 2-3 mesecev. Ali bo to kakšna priložnost, da se kakšna zadeva več premakne? Jaz vem, da naš kolega, torej ameriški državni sekretar Blinken, je bil večkrat na Bližnjem vzhodu, je izjemno vpet v diplomatske napore za mir v regiji, ampak vsi so neuspešni. Je pa tudi res, pogovarjam se z Egiptom, s Katarjem, ki so v pogajanjih upletenih in pravita mi oba ministerska kolega, vsak krog pogajanj, ko pridajo do podrobnosti, postaja bistveno težji. Tako na eni strani pogajalci z Izraela, kot na drugi strani z Hamasa, se zadeve zelo komplicirajo. In vsak nov napad, vsak nov incident še zaostri situacijo. Kdo od kandidatov bi pa po vaše lahko bolje reševal to situacijo? Jaz sem prepričana, da demokratka Kamala Harris, ki tudi nakazuje sama tudi svojo zgodovino, kako bi pristopala k reševanju problemov. Kaj pa pri vojni v Ukrajini, ne, kjer prav tako ni nikakršnih znakov umirjanja? Julija, ste v Bruslju rekli, da vas skrbijo izjave Donalda Trumpa glede Ukrajine. Zakaj vas skrbi, da bi ZDA ustavile pomoč Ukrajini, če on zmaga? Zdaj, Ukrajina je tretje leto v grozljivi vojni in pod hudimi pritiski. Bliža se zima. Sami veste, da Rusija naprej izčrpava tudi ukrajinsko stran z napadi. Rusija je agresor, Ukrajina je žrtev. In Rusija posega v mednarodno priznane meje, v suverenost, ozemeljsko celovitost in s tem zelo očitno krši in mednarodno pravo in listino Združenih narodov. Zdaj Slovenija ne more na to pristajati. Mi imamo svojo zgodovino, vemo, kako je, če kdo z orožjem in nasilje želi spreminjati tvoje meje. Si pa prizadevamo. Eno je seveda, ja, vsi si želimo končanja te vojne. Čim prej. Bliža se zima, ljudje bodo brez strehe nad glavo, brez elektrike. Skrbi nas varnost jedrske elektrarne, ki je v naši bližini. In seveda v Ukrajini tu stojimo ob strani. Slovenija je bolj ali manj tisto, kar je bilo pomoči vojaške zadeve dala. Mi predvsem, kar zadeva naše ministrstvo, skušamo pomagati z pomočjo pri humanosti, razvoju, obnovi Ukrajine. Ta trenutek se ne zdi, da bi bili strani pripravljeni na pogajanja. Bila je ena konferenca mirovna v Švici. Vendar dokler ne bo mirovne konference, ki bi imela širšo mednarodno podporo, tudi navzočnost Rusije, ne bomo prišli do dogovora. Ta trenutek pripravljenosti ni. Treba je povedati, da je tudi Ukrajina tista, ki postavlja pogoje. Danes imamo na mizi vrsto mirovnih formul, tudi Kitajci, Brazilci, vsak prihaja s svojimi idejami, vsi delajo na naporih, da bi do mirovne konference prišlo. Tudi mi smo ves čas vpeti v to, ali bo se to zgodilo drugo leto, velika pričakovanja so, ampak še enkrat, tu bo zagotovo morala Rusija stopiti tudi kak globok korak nazaj. Zdaj pa doma Levica poziva vlado, katere del je, da ustavi vso vojaško pomoč Ukrajini. Vi ste tudi podpredsednica te vlade. Zdaj, glede na to, kar ste ravno kar povedali, razumem, da tega poziva ne podpirate. Se boste v koaliciji o tem pogovorili? Koalicija je tu zelo enotna. Slovenija je del Evropske unije, Slovenija je del zavezništva NATO. Tako Evropska unija kot Zveza NATO podpirata vso pomoč, vojaško, materialno, humanitarno, pomoč v obnovi s finančnimi sredstvi v Ukrajini. In to se bo nadaljevalo. Ker vse zaveznice, zlasti tiste, ki so v bližini Ukrajine in jih je danes izjemno strah širjenja spopadov ven na njihovo ozemlje, verjamejo, da je treba Ukrajini kot žrtvi te ruske agresije pomagati. Ampak če je vlada... Slovenija si pa tu hkrati prizadeva, da čim prej pride do mirovne konference, kjer bi obe strani se lahko pogovarjali o korakih za naprej, seveda o upoštevanju mednarodnega prava in mednarodno priznanih meja. Ampak pravite, da je vlada enotna glede te pomoči. Kako, če vladna stranka Levica pravi, da je treba ustaviti vso vojaško pomoč? Nismo imeli nikakršne drugačne razprave znotraj vlade. Stališče vlade je povsem jasno, v Ukrajini v vseh ozirih pomagamo. Torej, ne bo niti neka debata v zvezi s tem? To pa težko napovedujem, ker je novejša stvar, čeprav razumem od včeraj ali od predvčerajšnjim, verjetno bo zahtevala tudi kak pogovor.
Kaj pa znotraj socialnih demokratov, tu tudi stališča niso povsem enotna, kolikor vem, sicer niste več predsednica stranke, ste pa še vedno, bom rekel, del vrha stranke, ste zunanja ministrica, boste v stranki upravili? Glejte, vsak si danes želi, kaj si intimno želi, je nekaj drugega. Tudi jaz sem v funkciji zunanje ministrice. Vsak si danes želi, da bi lahko prenehali z orožjem in z vojno. Tu ni nobene dileme, tudi jaz si to želim, tako in verjetno Ukrajinci najbolj. Ampak zdaj, Slovenija, sem povedala, je dala, kar je imela bolj ali manj, tako da mi nismo del tistih akterjev. Danes Ukrajina, kar najbolj potrebuje in kar prosi, so proti zračni obrambni sistemi, tudi teh nimamo. Ampak mogoče me pa malce bolj skrbi razprava, ki ta trenutek poteka, ali lahko Ukrajina z orožjem, ki ga dobiva, cilja tudi dlje v rusko ozemlje. To je debata, že to je debata ki je že dlje časa na mizi. Tudi sama sem jo enkrat zaustavila na zasedanju evropskih zunanjih ministrov, ker se mi zdi izjemno občutljiva debata in tudi tu, če bomo prišli do tega, se moramo pogovarjati v parlamentu, čeprav takega orožja Slovenija ne daje, ampak se mi zdi, da so to izjemno občutljive stvari, ki pač nobeno ministrstvo samo, kot tudi ne nobena stranka sama, zares ne more odločiti, ampak bo to mogla biti odločitev države. Torej, čeprav razumem, Slovenija še nima izoblikovanega stališča o tem. Za zdaj še nismo potrebovali imeti stališča, ker še ni prišlo do razprave na ravni celotne Evropske unije zares. Tudi mislim, da se celotna razprava zdaj mogoče celo po pogovorih v ZDA umika od te namere. Ja, ker je tudi novi generalni sekretar NATO Mark Rutte je rekel, da v bistvu Ukrajina v okviru samoobrambe bi lahko ciljala tudi tarče v Rusiji, ampak da mora še vedno to ne bodo tiste tarče, ki bi kakorkoli globje posegle v rusko ozemlje. In da morajo seveda o tem odločiti te države, torej vsaka posebej, ki pač to, ki to orožje dajejo. Da. Zdaj Slovenija bo, med njimi ni. Tako je. Slovenija bo odslej z Ukrajino še bolj povezana, če bo Marta Kos postala evropska komisarka za širitev. Poleg pristopnih pogajanj s kandidatkami, torej napredka držav Zahodnega Balkana in Vzhodne soseščine, bo njena skrb tudi nadaljna podpora EU Ukrajini. Ampak po vseh zbranih informacijah kaže, da je Slovenija zato, da je ta resor dobila, morala zamenjati kandidata s kandidatko. Tomaš Vesel sicer res imel zelo slab sestanek s predsednico komisije Ursulo von der Leyen. Toda, ali je Slovenija ravnala prav, ko je popustila pod njenimi pritiski? Njeno pismo ste prebrali, je javno že nekaj časa, to je bila v bistvu zahteva. Zlagala bi se, če bi rekla, da imam vse informacije vseh pogovorov, ker nisem bila del pogovorov, ki sta jih imela tako predsednik vlade in predsednica komisije ob več priložnostih. Tako da mogoče je bilo pismo pika na i, nismo bili edina država, več državam je predsednica Evropske komisije sporočala isto, verjetno ste zasledili zadnji zelo oster odziv francoskega odstavljenega kandidata komisarja Bretona, ki je močno napadal predsednico komisije, očitno je tudi Francija zadnji hip ali popustila ali pričakovala neko boljše. Tu je verjetno več v zadi, zakaj je bila ta zamenjava potrebna ali ni bilo kemije med samo predsednico komisije, težko sodim. Ampak Slovenija ravnala prav, ko je pač to storila, vendarle je tu suverenost države, da pač da in postopki so pri nas taki, kot so, da pač da svojega kandidata in lahko pri njem ustraja. Ne? Zdaj, vprašanje, če lahko pri njem ustraja, to je druga stvar. Pravim, ne poznamo vsega ozadja, ampak lahko bi se zgodilo, da ga predsednica komisije ne bi uvrstila na seznam komisarjev. Tudi takšno informacijo sem dobila, tako da verjamem, da je bila odločitev predsednika vlade na tem mestu pravilna. Ja. Premier Robert Golob je na tistem petkovem nujnem sestanku koalicije, ko so iskali že zamenjavo za Tomaža Vesela, med možnimi imeni omenil tudi vašega. To je bilo pred tistim vikendom, ko se je porušeno zaupanje na relaciji Golob-Kos dokončno povrnilo in je potem ona pristala na kandidaturo. No, v SD pa je bilo zaradi omembe vašega imena takoj kar nekaj nemira, zato ste jim vi takrat pojasnjevali, kaj je v bistvu na tem, kako se je pravzaprav vaše ime znašlo ob toku takrat. Nemira je bilo tako zelo veliko, da sem tudi jaz sama mogla v eni točki ugasniti telefon in pustiti zadevo stati. Priznam, da je bilo precej turbulentno tudi strani Bruslja,
ker sodim v tisto skupino, ki je danes mogoče v Evropskem parlamentu socialistov in demokratov prizadeta, ker ni dobila zadostnega števila komisarjev, ampak to pač ni moja zgodba. Jaz sem tudi moji stranki takrat povedala, da ne želim biti del te igre in da naj ne operirajo z mojim imenom, da je to pač odločitev tudi ne nazadnje. Se zavedam, kakšna je ta politika razmeri. Predsednik vlade sodi v del liberalcev in tudi iz tega bazena išče kandidatko, ki in tudi Marta Kos je primerna kandidatka in ustrezna. Resor, ki ga je dobila Slovenija, pa moram reči, da me izjemno pozitivno razveseljuje, ker je izjemno težek resor, ampak nam priznava, da je Slovenija prav na tem področju širitve, na Zahodni Balkan, tudi vzhodno sosedstvo, izkazala se kot država, ki res verjame v to in si res želi državam pomagati na tej poti. Ampak kako se je vaše ime znašlo v obtoku? Se torej vi s premijem o tem niste nikoli pogovarjali? Ne, nisva se pogovarjala o moji kandidaturi, tudi nikoli me ni po tem povprašal. Se pa verjetno zdela nekako glede na to, da sem podpredsednica Evropskih socialnih demokratov, da me v Bruslju dobro poznajo, da je tako verjetno v marsičem moje ime se pojavljalo samoumevno, ampak ne z moje strani. A, s kom pa ste se potem pogovarjali o tem? Jaz za nikomor se jaz nisem o tem pogovarjala. Do mene, sta prišli dve sporočili evropskih socialistov, sem tudi povedala, kdo, nimam kaj skrivati, klicala me je. Pristopila je k meni predsednica Evropskih socialnih demokratov, španska bivša kolegica in pa nemška kolegica, vodja Nemcev v skupini socialistov in demokratov. Obe sta seveda pritiskali name, da naj grem v to igro, jaz sem tudi obema razložila, da ne. Zdaj, sami ste rekli, ne, vaša evropska družina socialistov je še vedno nezadovoljna, ker je pač kot druga največja politična skupina v Evropi ima manj komisarjev kot liberalci, ampak seveda, to je odvisno tudi od posameznih nacionalnih vlad, katere Absolutno. Stranke jih sestavljajo, a ne? Zdaj tudi Marta Kos, kot rečeno, bi sodila v kvoto liberalcev, ampak mora prestati še kar nekaj sit, videti je, slišati je, da je zelo pod drobnogledom v Bruslju, 1 milijon evrov prihrankov, torej je med tremi najbogatejšimi komisarskimi kandidati, pa njena vloga više svetovalke bruseljskega lobističnega podjetja Kreab, tudi buri duhove in še preteklost pred tem, pa izjave v zvezi z Rusijo in ZDA. Že odbor za pravne zadeve Jurijo bo precej pozorno pregledal, torej mora biti en konflikt interesov, pa potem poslanci na zaslišanju. Skratka, marsikaj se še lahko zalomi in če se na kateri od teh točk spet zalomi, ali vi dopuščate kakršnokoli možnost, čeprav slovensko vlado vodijo liberalci, da bi na koncu evropska komisarka za širitev postali vi? Jaz si iskreno želim, da se ne zalomi, ker je Sloveniji se že enkrat zalomilo. Zdaj smo spet bili pod drobnogledom ob menjavi in tudi za naš ogled in nastop Slovenije v nadaljni Evropski komisiji to ni zaželeno. Tako da ne želim razmišljati o nobenem drugem scenariju, samo želim Marti Kos, da dobro oddela. Poznam Evropski parlament, vem, kakšno je merjenje mišic v njem. Vem, da ne bo lahek zalogaj, ker tudi vsak naslednji Evropski parlament postane bistveno bolj kritičen tudi do Evropske komisije. Tako da ta zaslišanja ne bodo enostavna. In kakršnokoli možnost, če prav razumem, za to, da bi vi postali komisarka, izključujete? Jaz si želim opravljati vodenje Ministrstva za zunanje in evropske zadeve do kraja mandata. Dobro, niste sicer čisto direktno odgovorili na vprašanje, pa greva naprej. Z našo novinarko Meto Roglič sva v članku razkrila, da je župan makedonske občine Dojran Ango Angov v ravnanju direktorja Centra za mednarodne sodelovanje in razvoj Dejana Prešička, vašega kolega iz stranke, prepoznal pritiske, da bi projekt čiščenja Dojranskega jezera, ki ga sofinancira Slovenija, vaše ministrstvo, dobilo slovensko podjetje. Prešiček je pritiske zanikal. Je bil pa še pred razpisom na sestanku z njim na Dojranski občini julija lani šef podjetja Ezoteh Marko Škobrne. To podjetje se je na razpis potem prijavilo, ampak ni bilo uspešno. Zunanje ministrstvo nam je takrat odgovorilo, da je župan sicer res poročal o pritiskih, ampak da ste dobili Prešičkova zagotovila, da ni bilo nobenega poskusa vplivanja, kaj šele pritiskov. Najprej me zanima, kako gledate v bistvu vi na ta skupni obisk gospodov Prešička in Škobrneta pri makedonskem županu. Objavili smo tudi fotografije, kako tam skupaj kramljajo. Nam sta odgovorila, da sta bila tam vsak v svoji vlogi in da ste se v bistvu v Severni Makedoniji istočasno znašla povsem slučajno.
Kako gledate zdaj, na ta obisk? Jaz sem bila obveščena vsej tej zgodbi iz medijev in seveda sem tudi jaz želela slišati dodatna pojasnila. Meni se zdi to neprimerna poteza, da sta bila skupaj na obisku. Moram pa reči, da in tako direktor z našega ministrstva je ob vseh zagotovilih, ki jih je dobil direktorja CMSR-ja, povedal, da ni bilo očitno nič narobe. Šlo je za neko elektronsko sporočilo direktorja CMSR-ja tamkajšnjemu županu občine. Kot jaz razumem, so zgodbo razčistili, razpisi so bili, kot so bili, ne vem, ali je bilo zadej politično ozadje, ampak po mojem razumevanju je šlo mogoče tudi za kak poskus diskreditacije, še enkrat pa zagotovila, ki jih imam jaz, tisto, kar v mojem delu zadeva z resornega direktorata, so, da ni bilo nič narobe. Ja, to je zdaj beseda proti besedi, ne? Župana proti besedi gospoda Prešička, vi torej v tem... Ne, gospod Prešiček je poslal na naše ministrstvo vsa pojasnila, kot mislim, da jih je tudi razkril medijem. Razkril tudi to elektronsko sporočilo, ki ga je nam posredoval in iz tega sporočila meni ni sklepati, vsaj tako so mi zagotovili sodelavci tesni, da je šlo za kakršenkoli neprimeren pritisk. Ker jaz sem seveda z županom govoril, večkrat sem ga vprašal, je bil to pritisk, je rekel, da je bil pritisk, da je dejansko poskušal vplivati na spremembo razpisnih pogojev, da potem, ko so se oni, tako pravi župan, tem pritiskom uprli, da se je tudi komunikacija precej spremenila z gospodom Prešičkom, da enostavno delo naprej ni več potekalo, bom rekel. Zdaj, jaz lahko samo rečem to, kar vem. Ja. Jaz se z županom ne pogovarjam, tudi z gospodom Prešičkom ne pogovarjam v tem delu, absolutno ne. In sem mojim sodelavcem samo naročila, če je bilo karkoli narobe, pokažite, da je narobe in je zadeva rešena. V tem primeru so mi dali na mizo, da ni bilo narobe. Ja, ker župan je nam v bistvu povedal, da je gospod Prešiček Škoberneta predstavil kot svojega svetovalca pri tem projektu. Ne, sicer sta tudi to oba zanikala. Je pa treba ob tem povedati, ne, šef EZO-tega je sicer oče Jana Škoberneta, vidnega člana SD, nekdanjega poslanca in direktorja inštituta 1. maj, to je strankarsko mislišče. Predsednik sveta inštituta je bil Dejan Prešiček, ustanovitelja pa bivši glavni tajnik SD Klemen Žibert in takratna predsednica socialnih demokratov, vi, gospa Fajon. In v bistvu nikoli niste odgovorili na vprašanje, tudi ne naše, ali je med donatorji inštituta tudi podjetje EZO-tek. Žal te informacije nimam, ker sem se sama iz postopka izključila takoj ob čelu, ker sem bila le politično tam, ne kadrovsko, ne finančno in to niso bile moje pristojnosti in v resnici ne vem. Lahko pa rečem še enkrat isto in stojim za temi besedami. Če je bilo karkoli narobe, ali v tem primeru, ali v kakem drugem, nisem raziskovalka, tudi moji sodelavci ne. So pa zato pristojne službe in naj ugotovijo. In če bo se izkazalo, da je kaj narobe, bomo potegnili tudi ustrezne ukrepe. Dobro, kaj pa se bo zdaj zgodilo s tem inštitutom, katerega soustanoviteljica ste, ga boste v stranki preoblikovali, zaprli? Zdaj, jaz sem inštituta že dolgo nazaj izstopila. Sama ne vem, kaj se trenutno z inštitutom dogaja. Mislim, da deluje, mislim, da so pogovori, kako ga aktivirati nazaj, zagotoviti zadostno število ljudi. Zdaj v stranki smo seveda šli čez eno težko obdobje. Mislim, da smo se zdaj končno nekako stabilizirali in začnemo graditi znova, predvsem z finančno konsolidacijo stranke. Ampak inštitut je ločeno od tega, tako da v zadnjem času nimam popolnoma nobene informacije. Torej, če se bo karkoli izkazalo, boste torej še opravljali pogovore v zvezi s to zgodbo, ampak glede na to... V zvezi s to zgodbo nimam več na mizi. Mislim na ravnanje gospoda Prešička, ker vprašanje je še vseeno, ne, ali je potem razkritju on še lahko direktor centra, ker predstavnica vašega ministrstva je tudi predsednica sveta CMSR. Prvič slišim za to, da je to vprašanje, ker meni je bilo pojasnjeno, da je bilo vse v redu. Ne, to jaz vas sprašujem. Glede na to, kar je zdaj javno znano, je vprašanje, ali je lahko še vedno direktor inštituta po vašem. Ne vidim nobenega dvoma. Vaša stranka ima ta konec tedna klauzuro, torej zaprli se boste za več ur, analizirali trenutno stanje, kaj vse se je zgodilo od tiste katastrofe z Litijsko in ministrico Dominiko Švarc Pipan v začetku leta, ko ste se vi poslovili iz mesta predsednice, pa Klemen Žibert kot glavni tajnik, stranko je prevzel Matjaž Han. Z nekaj meseci distance, gospa Fajon, ali obžalujete, da ste takrat pristali na izredni kongres in slovo?
Ne, nasprotno. Jaz mislim, da je bila to edina prava odločitev. Bila je to zame težka odločitev, absolutno nelahka, ampak sem dala priložnost stranki, da zadiha, da postavi novo vodstvo, odstopili smo praktično vsi, da se nekako konsolidiramo. Za vse nas je bilo to naporno. Še danes pravzaprav ne vem, kaj v resnici se je dogajalo z pravosodno palačo, z Dominiko Švarc Pipan. To je bilo kot ena snežena kepa, ki se je valila in bila vedno večja. Ampak bila je to pravilna odločitev, razbremenila nas je, pa ne bi rekla niti odgovornosti, ampak tega bremena, da smo bili ves čas pod pritiskom javnosti, pa nismo niti znali povedati, kaj je narobe. Tako da zdaj je novo vodstvo, ima popolnoma veliko legitimnost in jaz to spoštujem, ko imamo v stranki pravila in tudi vedno rečem, ravno zdaj smo imeli srečanje na Ptuju z vodstvom, spoštujmo skupne odločitve, zdaj je res čas, da delamo dobro in to bo tudi klauzura priložnost, da zastavimo pot za naprej, ne bomo se ukvarjali s preteklostjo, marsikaj nas je naučila in vedno je biti lahko pameten za nazaj, ampak ukvarjamo se s tem, kam nas pelje pot naprej, bližajo se tudi ne nazadnje volitve. Stranka ima dolgo tradicijo, vedno smo bili prisotni in vedno bomo in začeli se bomo pripravljati na volitve. Kaj pa bi rekli, da je danes v stranki drugače, ko jo vodi Matjaž Han? Kaj je bolje? Zdaj predvsem je nov, ne bom rekla nov, stari obraz. Je obraz, ki uživa, politiki uživa v Sloveniji veliko podporo, priljubljenost, ima politično izkušnjo, tako da mu zaupamo v tem smislu, da bo znal nas povezati nazaj tudi stranko, nas nekako ukrepiti in tudi modro peljati, ker v Sloveniji, kar ne nazadnje bomo potrebovali, je bistveno več zaupanja ljudi v politiko in mogoče tudi več povezovanja, ker tako kot je tudi Slovenija razdeljena, kot je svet razdeljen, je tudi Slovenija precej razdeljena in težko je iskati kompromise. Treba nekako pomiriti ljudi in vrniti več zaupanja v politiko. Seveda bomo razplet klauzure tega konca tedna spremljali tudi na N1. Za danes pa spoštovana gospa ministrica Tanja Fajon, najlepša hvala za vaš obisk v studiju in vse odgovore. Hvala za povabilo. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej na naši spletni strani nnainfo.si, kjer najdete tudi vse pretekle oddaje, prav tako na YouTubeu in tudi pri vseh večjih ponudnikih podcastov. Iz studija pa le še lepo zdrav in nasvidenje.